Pozdravljeni v novi oddaji, kjer odgovarjam na vaše vprašanja, da razjasnim in pojasnim stališča, poglede in uporabo AIQ pristopa za odpravo določenih kroničnih stanj, tako na telesni kot na vedenjski ravni. Tako da bom tudi danes odgovoril na 3 vprašanja, ki ste jih poslali na naš mail delavnica@aiq.si, za nova vprašanja, ki pa jih imate na teme, ki so vezane na uporabo AIQ pristopa, pa jih lahko pošljete na ta mail, pa bojo odgovorjene pač, ko pridejo na vrsto. Prvo vprašanje. Z veseljem in velikim spoštovanjem poslušam vaše odgovore na naša vprašanja. Hvala vam za nesebično delitev znanja in AIQ metode. Moje vprašanje pa je, kaj je razlog in možnosti odprave pri: prvo, glivicah na desnem nožnem palcu, kljub 3-letnem trudu in preizkusu več različnih mazil in tudi probiotikov ni učinka. Pri težavah s prsti na nogah oziroma še bolj natančno pri težavah s palcu je treba spet iti v to, da glivice na desnem nožnem palcu pomenijo spremembo strukture. Pri spremembi strukture si je vedno potrebno iti pa gledati, kakšna sprememba funkcije oziroma koliko dovolj močna in dovolj dolgo trajajoča sprememba funkcije je nastala v preteklosti, da je lahko potem vodila v kronično spremembo strukture. Kaki dogodki so bili, kaki vplivi so bili, kaki pritiski so bili. Tako kot recimo, če se urežete, pride do spremembe strukture, torej je treba bilo pogledati, kako se je spremenila funkcija, kaj se je zgodilo, da se je spremenila funkcija. In zdaj v tem primeru se je spremenila funkcija kože, ki je v bistvu ni mogla dovolj zaščititi, ni bila dovolj trda, dovolj debela, da bi preprečila rezilo ali pa pač tistemu predmetu, na katerega smo se, ali pa površini, na katerega smo se urezali, da ne pride notranjost, se pravi tisto, kar imamo pod kožo ven, se pravi pride do poškodbe membrane, se pravi se spremeni funkcija, ki potem vodi v strukturo. Zdaj, v primeru, da je to akutna poškodba, tako kot recimo ureznina, se potem sproži proces celjenja, rehabilitacije, in se koža obnovi ter spremeni, povrne se nazaj v prejšnjo ali pa vsaj približno prejšnjo strukturo in tudi dobi nazaj primerno funkcijo. Zdaj, včasih je pri tem treba pomagati z obliži, z gazo, s povoji, odvisno pač kakšna ureznina je. Če pa manjša, pa pač telo brez zunanje pomoči porihta stvari same od sebe. In tukaj je podobno. Se pravi, funkcija desnega nožnega palca je, da v bistvu zaključi odriv od desne noge, hkrati ima pa seveda tudi močen vpliv na stabilnost osebe, koliko stabilno lahko stoji. Zdaj, če si sam predstavljate, da nimate desnega palca, stati na miru ali pa se premikati okrog v katerokoli smer, je bistveno težje in seveda veliko bolj vpliva na funkcijo nog kot dela, ki stabilizira telo in omogoča premikanje telesa kot celote v določeno smer zaradi določenega namena. Bistveno je zelo pomembna, se pravi veliko bolj kot pri mezincu, recimo na nogi, čeprav tudi so pa ugotovili, da tudi če mezinec na nogi nimamo funkcionalen, da to negativno vpliva tako na gležnje kot na kolena in kolke, ter povečuje verjetnost, da imamo operacijo ali pa probleme, kronične probleme v teh sklepih. Pa si lahko tudi predstavljate, da palec ima pa še toliko večjo vlogo. In zdaj, glede na to, da palec ne deluje dobro, da normalna uporaba palca, se pravi zaradi glivic, postane neprijetna, boleča, osebo pri tem ovira pri
normalni uporabi noge, zaradi tega, ker je prišlo pač do spremembe strukture in zaradi spremembe strukture se potem mora spremeniti tudi funkcija. In če se struktura spremeni na slabše, se seveda na slabše spremeni tudi funkcija in zaradi tega je težava pri premikanju. Torej, z vidika AEQ-ja, če tega niste mogli urediti z standardnimi pristopi, pomeni, da je težava sistemska, se pravi, da govorimo tukaj o težavah, ki pestijo celoten sistem, ne samo palc na nogi, ne samo stopalo, ampak celotno telo, nogo in vse ostalo. Ter seveda zraven tudi je treba pogledati, zakaj je prišlo v preteklosti do potrebe, da je uporaba vaše desne noge morala postati drugačna od normalne funkcije, zakaj ste morali desno nogo oslabiti, narediti manj učinkovito v njeni funkciji, kar je pa vezano spet na moško vedenje, ker desna noga je vezana na desno stran telesa, na moški vpliv, na moško vedenje, ki spet je tisto, ki gre naprej, ki gre iz urejenega v neurejeno, zato da neurejeno uredi, kar pomeni, da je desna noga bolj odločna, bolj impulzivna, bolj agresivna, bolj hitra, bolj odrezava. In zdaj, če tako vedenje ni bilo primerno v določenem obdobju vašega življenja ali pa da je pač taka oblika vedenja v družini, v kateri ste odraščali ali pa ste imeli tak vzgled že pri recimo očetu ali pa če ste edinc oziroma edinka, je lahko tudi ali mati ali oče ali pa oba, je prišlo do takega problema, da vas ohranja v določeni impotentnosti in nepravilni uporabi, nezmožnosti primerne uporabe desne noge. In skozi spoznavanje lastnih vzorcev, ki jih imate v telesu, skozi učenje AEQ metode in uporabo AEQ vaj, boste lahko vedno bolj opazili, kaj se vse dogaja pod preprogo vaše senzorno-motorne amnezije, ki loči zavest od podzavesti in telesa in ustvari en cel nov svet vedenja, na katerega običajno nismo pozorni, dokler nas ne začne nekaj kronično matrati. In potem z učenjem teorije in izvajanjem vaj lahko začnete bolj razumeti, kaj je bilo tisto, da je zahtevalo od vas tako inhibicijo normalne uporabe desne noge in jo potem postopoma izboljšate in uredite, da lahko agresivno vedenje bolj učinkovito izražate in prenesete tudi povračilne ukrepe ali pa odzive, sploh na začetku iz okolice, ki običajno ni najbolj navdušena, ko oseba dvigne čustveno zrelost in spremeni svojo uporabo agresivnih čustev, sploh na podzavestnem nivoju jo poskušajo na vse načine ovirati in ustavljati. Zdaj, glede na to, na vaše drugo vprašanje, pa tudi logičen razlog, zakaj imate tako stanje na desnem nožnem palcu. Drugo vprašanje je pa o hemoroidih. Ti so me v dobrem letu dni zelo začeli motiti, srbeti, peči in kljuvati ter občasno tudi krvavijo. Imam tudi refluks in preveč želodčne kisline ter slabo prebavo, ki me avtomatično sili k napenjanju in iztrebljanju, to pa stanje hemoroidov seveda še poslabša. Zdaj, o težavah z hemoroidi, presnovo, prebavo, zgago oziroma refluksom v tem primeru sem že govoril v večjih prejšnjih vprašanjih, tako da bi vas prosil, da si tudi pogledate kakšne odgovore za nazaj. In zdaj to stanje hemoroidov, refluksa in problemov z želodčno kislino so povezani s tem, da je neučinkovita prebava in presnova, kar seveda spet omogoča, da oseba živi v toksičnem okolju, v katerem se ne počuti dobro, ni upoštevana, ni sprejeta, ni razumljena, ni spoštovana, ni pomembna dovolj
in jo stvari, ki jo motijo, ovirajo, ogrožajo in omejujejo, ne smejo motiti, ovirati, ogrožati in omejevati, ker v bistvu se ne sme, ne zna ali ne more primerno odzvati in zahtevati spremembo. Hkrati pa to, kar ni v redu, ne glede na to, če se tega zaveda ali ne, če hoče to spreminjati ali ne, jo pritiska, stiska, dviguje tlak v trebušni votlini, da bi nekaj naredila, da bi se borila ali pobegnila od takega okolja, do takih odnosov, oziroma ta boj ali beg lahko dojemate tudi kot beg od starih odnosov, tako da jih spremenite v drugačne, da stare odnose pustite za seboj in ustvarite nove, postopoma nove odnose s temi istimi ljudmi. Če pa to ni možno, je pa pač dejansko beg iz tega okolja stran v neko okolje, kjer imate lahko možnost za drugačne odnose, kjer ne bo kroničnih težav take vrste. In telo to moti, dviguje potencialno energijo, oseba pa to potencialno energijo ne spreminja v kinetično, torej jo ne uporablja za to, da premakne noge, da gre drugam, da gre proti nekom, da se sooči z nečim, da spremeni smer gibanja, da gre hitreje, da se upočasni. Za vse potrebuje desen nožen palec. In seveda tudi pretok energije iz trebušne votline v noge, v roke, vrat in glavo. In zdaj, če tega ne sme biti, se potem v trebušni votlini ustvarja način delovanja prebavil ali pa vitalnih organov, ki so v trebušni votlini, da ne delajo pravilno in da v bistvu normalna funkcija prebavil, se pravi, da pač ko smo lačni jemo, ko pojemo to hrano spremenimo v kemično energijo, na to je pa spremenimo v življenjsko in potencialno ter na to v kinetično, ne deluje in nek normalen normalna življenjska funkcija nas spravlja v stisko, nas utruja, nam onemogoča normalno življenje in to je vse to, kar ste napisali v vašem vprašanju in tudi odgovor, kaj narediti pri takih situacijah, je isti kot prej za desni nožni palec in zelo veliko strank je imel težave s hemoroidi, refluksom in so to v določenem obdobju več mesecev, oziroma če so bile stvari zelo resne, trajale tudi leto ali dve, včasih tudi 3, odvisno od okolice. Uspešno uredili zaradi tega, ker so dejansko skozi dvig čustvene zrelosti lahko agresijo uporabili za reševanje problemov, postopno in trajno reševanje problemov. Dejansko so se začeli učinkovito boriti proti kroničnim stvarem, ki so jih motile, ovirale, ogrožale in menjuje, ali pa v narekovajih bolj uspešno bežati ali pa puščati za sabo ta stanja. In zato je prišlo do umirjanja in zmanjševanja kronične aktivacije simpatičnega načina delovanja avtonomnega živčnega sistema, kar je seveda potem pomirilo kronično povišan pritisk v trebušni votlini in funkcijo trebušne votline spravilo v bolj normalno stanje, bolj dinamično stanje, kar je pa seveda potem zmanjšalo tudi vzroke in podlago za takšna stanja, kot ste jih navedli. Mogoče še edin beseda ali dve o refluksu in preveč želodčne kisline. Sploh ni nujno, da imate refluks zaradi preveč želodčne kisline, ker zelo pogosto je tudi zaradi premalo želodčne kisline. Ker običajno stres ali pa sploh kroničen stres pripelje do tega, da se nam zmanjša produkcija želodčne kisline in potem je imamo premalo. In zaradi premalo želodčne kisline dobimo slabo prebavo, ki potem seveda zaradi tega, ker že želodec ne funkcionira prav kot en od osnovnih ali pa temeljnih delov prebave in presnove, potem seveda tudi vse ostalo, kar se dogaja po želodcu, kasneje dol proti zadnjični predtini ne more biti v redu. Tako da tukaj bi vas usmeril, da malo bolj raziščete, kaj vezano na želodčno kislino, ker je zelo pogosto ljudje mislijo, da je, če ga peče zgaga, če ima težave z refluksom, da ima želodčne kisline preveč, z raziskavami se pa ugotavlja, da imajo prej premalo kot preveč. In potem seveda se lahko to
rešuje tudi z dodajanjem želodčne kisline, sam osnova pa je, da težave z želodčno kislino imajo vedno podlago v kroničnem stresu oziroma temu, da imate v življenju preveč distresa in premalo eustresa, kar pa vodi v takšna stanja, kot ga imate. Toliko o tem. Drugo vprašanje. Zanima me, kaj je vzrok temu, da ne zmoreš miselno spustiti osebe, s katero si bil intimen. Veš, da si vreden več, ker si ne želiš odnosa, ker ni spoštovanja, ker so besede drugačne od dejanj, a te kar nekaj nazaj vleče in se vrtiš v začaranem krogu in ne zmoreš iti naprej ter to osebo pustiti v preteklosti. Čim govorimo o neki kroničnem vzorcu vedenja, kot je tukaj, da pač ne zmorem spustiti osebe, sicer navedli ste miselno, verjetno je pa pol tudi vezano tudi fizično, da vas kar naprej vleče nazaj k njemu in se vrtite v začaranem krogu. Tukaj vse govorite o kroničnih vzorcih vedenja, ki pa samo po sebi, čim so kronični oziroma ponavljajoči, ne glede na to, ali so željeni oziroma ali nam je njihov rezultat ustrezan, nam je v redu, si ga želimo, ali pa so neželjeni kronični vzorci oziroma vzorci vedenja, ki nas vodijo v slabše stanje, slabše odnose, slabše počutje, slabšo uspešnost, so eni in drugi dominantno izvirajo iz podzavestnih struktur živčnega sistema, katerih funkcija je glih to, da pač kronično ponavljajo določen odziv, ki se aktivira v določenih okoliščinah, se pravi ista okoliščina, isti odziv, in dobimo kronično vedenje. In zdaj, če je ta povezava okoliščin in odziva pozitivna, smo recimo, da se podzavestno odzovemo na neko spremembo v prometu ali pa da ne rabimo razmišljati, da moramo dati smerokaz pa pogledati v vzvratno ogledalo, preden zavijamo levo ali ne, je taka kronično vedenje, kroničen vzorec v podzavesti vsekakor koristen. Če pa imamo recimo to, da ne moremo miselno spustiti osebe, za katero zavestno vemo, da za nas ni v redu, ker nas ne spoštuje, ker si ne želite tega odnosa ali pa ker so njegove besede drugačne ali pa njene besede drugačne od dejanj, je pa to nezaželen, škodljiv, kroničen ponavljajoč se vzorec. In čim govorimo pa o tem, da ima na nekaj vpliv podzavest, potem je seveda tukaj tudi odgovor na vaše vprašanje, kakšen je vzrok temu, da tega ne zmorete. To, da v vaši podzavesti, se pravi vaši podzavestni vzorci so očitno dovolj drugačni od vaših zavestnih vzorcev in za vašo podzavest je vpliv te osebe, ki si je sicer vi zavestno ne želite, ker zavestno veste, da vas ne spoštuje, ker zavestno veste, da so njegove besede drugačne od njegovih dejanj, to ne pomeni, da vaša podzavest deli vaše mnenje o tej osebi. In podzavestni vzorci, v glavnem sploh vezani na partnerske odnose, se v glavnem v veliki večini oblikujejo, kot otroci živimo v odnosu med partnerjema, med očetom in mamo. Začne se že v maternici, ko smo v mami, kjer se naš avtonomen živčen sistem sinhronizira z njenim avtonomnim živčnim sistemom. Na njen avtonomen živčen sistem pa seveda močno vpliva njen partnerski odnos z očetom, vašim očetom, in seveda kak je ta odnos, takšen je tudi vedenje maminega avtonomnega živčnega sistema, ki se potem prepiše, preslika, prenese tudi v vaš avtonomen živčen sistem. Potem pa seveda se programiranje in postavitev vaših podzavestnih nevronskih mrež, tako v srednjih možganih v obliki avtonomnega živčnega sistema, kot v podzavestnem delu možganov, v subkorteksu, nadaljuje skozi življenje s temi ljudmi v tem okolju, ko vi opazujete ali pa ste v prostoru ali pa ste zraven,
ko se oče in mati pač živita v partnerskem odnosu in kakšen partnerski odnos imata. To vi dobivate kot referenčen odnos, ki ga, ko ste stari leto, 2, 3, 4 ali pa 5, ne morete določati ali dober ali slab, ker prvič nimate nobenih izkušenj, drugič nimate drugih referenčnih primerov, da bi lahko primerjali ali pa bi rekli, ta je malo boljši, on je malo slabši. In seveda se potem ta vzorec partnerskega odnosa, kako se telesno in čustveno odziva materino telo in očetovo telo v določenih situacijah, v vašo podzavest postavi kot normalno stanje, referenčno vedenje, na katerega se potem vedno znova vračate, ko moč vaše zavesti pade in seveda predpustite vodenje vas kot celote vašim podzavestnim vzorcem, se pravi kot avtopilotu, in lahko si predstavljate tako stanje, ki ga imate, kot da imate avtopilot nastavljen na drug cilj, kot pa vi kot pilot veste, da želite iti. In zdaj, dokler ste budni, pa imate dovolj močno voljo, lahko recimo letite v smeri, v katero zavestno želite iti, se pravi recimo imeti odnos, ki si ga želite, kjer je spoštovanje in kjer so besede enake dejanjem. Ko pa moč zavesti pade, kar se lahko zgodi pa zaradi preobremenjenosti, pomanjkanja časa, veliko drugih različnih stvari, je pa, da vas pa podzavest pelje pač tako, kot je ona nastavljena, v drugo smer, se pravi vas pelje v odnos, ki si ga ne želite, kjer ni spoštovanja in kjer so besede drugačne od dejanj, in potem ste v bistvu letite kot en tak zmeden pilot, ki malo leti v eno stran, malo v drugo, odvisno ali je močnejša zavest ali močnejši avtopilot, in dobite tako stanje. Se pravi, osnova je, da so morali biti partnerski odnosi iz okolja, v katerem ste živeli kot otrok, takšni, da si jih mati očitno ni želela, ker je ni oče spoštoval, njen oče in potem seveda tudi njen mož. In so bile besede moških ali pa predvidevam zdaj, da to sprašuje ženska, mislim pa, da se iz vprašanja ne da videti, če ne pa je obratno. In so bile besede partnerja drugačne od dejanj. In torej pomeni, da je tako vedenje za podzavest normalno, za vašo zavest pa seveda ne. In tukaj pa pridete do konflikta. In AIQ odnosi temeljijo glih na tem, da skozi učenje AIQ odnosov in izvajanje tako AIQ vaj kot dihalnih vaj opazite, na kakšen način začnete in posredno prepoznavati in opazovati, na kakšen način vaša podzavest vpliva na vaša dejanja in kje v telesu in v življenju imate dovolj zavestnega nadzora, da lahko spreminjate, in kdaj imate dovolj zavestnega nadzora, da spreminjate odnose, kje pa ne. In bolj kot to poznate in občutite v celoten sistem razmišljanja in delovanja, dodate še telo, ter s tem povečate stik med telesom in zavestjo, ter zmanjšate vpliv podzavesti na vaše življenje, lahko vedno bolj dojemate, iz kakšne preteklosti izhajate, kdo od vaših prednikov je živel v takem okolju na tak način, ki je zdaj za vašo podzavest normalen, in potem lahko postopno z zavestnim vplivom spreminjate svoje vedenje ter znate biti bolj previdni, kdaj ste, da recimo, ko se ukvarjate s partnerskimi odnosi ali pa vzpostavljate nov partnerski odnos, da to delate takrat, kadar imate dovolj časa in dovolj energije, da ima zavest večjo moč, hkrati pa skozi vaje dovolj dobro občutite telo, da znate opaziti, kdaj vas avtopilot hoče zapeljati v drugo smer, v neželjeno smer, in takrat, ko dovolj dolgo to počnete, se toliko spremeni okolje, da se potem tudi spremenijo vzorci v podzavesti in na ta način z učenjem AIQ metode na novo kalibrirate ali pa nastavljate, spreminjate smer leta, v katerega
po katerem leti vaša podzavest, da je vedno bolj usklajen s tistim, v katero smer si želi vaša zavest. In počasi lahko seveda spremenite nekaj, kar imate lahko že več generacij v svoji družini, da živijo v nespoštovanju, v neželjenem odnosu in nezaupanju, ko so besede drugačne od dejanj. In IQ odnosi to zelo učinkovito rešujejo. Seveda pa ni učenje tega in spoznavanje teh stvari prijetno, tako da ne pričakovati, da ko se greste učiti IQ odnose, da bo to zabavno, navdihujoče in prelepo doživetje, kvečjemu obratno, ampak ko enkrat to porihtate in zmanjšate količino neželjenih vzorcev, potem pa seveda vedno večkrat posije sonce in potem v bistvu zžanjete tisto, kar ste prej pri učenju IQ odnosov sejali. Tretje vprašanje. Vprašal bi za hernijo diskcij v predelu križa ter nasploh težavami s hrbtenico. Kako lahko tukaj IQ metoda pomaga in na kak način se sprocesira vzrok oziroma kako simptome, ki se sprocesuirajo tekom vaj, obvladovati in jih ozemljiti. Katera delavnica oziroma program je priporočljiva za hrbtenico. Diskus hernija je v bistvu posledica dolgotrajne, običajno, ne vedno, ampak lahko je tudi poškodba, ampak večinoma so pa vzroki te, da je kronično dolg časa povišan pritisk v hrbtenici oziroma na hrbtenico in zaradi tega kronično povišanega tlaka, ki pritiska hrbtenico in stiska hrbtenico skupaj in odsotnosti dekompresije oziroma sproščenosti, ko se hrbtenica sprosti in razširi, pride do toliko velikega pritiska na gel, ki je v notranjosti medvretenčnega diska, da lahko ta gel prebije sam te kot drevesnica na drevesu so taki krogi, prebije to čez in se izlije ven iz področja medvretenčnega diska, kar pa če recimo se usmije, če pride prek v živčnik, hrbtenični kanal, povzroči potem izjemno močno bolečino ter lahko tudi začasno ohromelost spodnjega dela telesa. Torej, govorimo spet o spremembi strukture in to konkretni spremembi strukture, za kar je treba se spet obrniti na zakaj, kje je prišlo do tako močne spremembe funkcije hrbtenice, da je kljub izjemni odpornosti hrbtenice, ki lahko prenese ogromne obremenitve, ne smejo biti pa kronične in trajne, ampak mora biti dinamična obremenitev, kar pomeni, da ima in povišan pritisk in povišan pritisk na hrbtenico in potem sprostitev. Zakaj je prišlo do take in tako močne in tako dolgoročne spremembe funkcije hrbtenice iz dinamične prenašalke obremenitev v kronično prenašalko obremenitev, da je prišlo do hernije. In pri vseh strankah, s katerimi sem delal, pa jih je bilo ogromno s tako težavo, ki je ena od bolj pogostih, je bil problem vedno enak in to je kronično povišana zakrčenost mišic hrbta, še posebej v ledvenem delu hrbta, in kronična povečana napetost oziroma kronična povečana napetost mišic trebuha. Torej je oseba bila med prsnim košem in medenico tako po zadnji kot po sprednji strani stisnjena skupaj. Običajno se tudi ko začne to biti malo bolj resno, se pride tudi do zakrčitev stranskih mišičnih sten trebušne votline in potem oseba sama sebi z povišano napetostjo mišic, ki povezujejo prsten koš in medenico, rine prsten koš dol proti medenici, medenico pa z mišicami vleče gor proti prstnemu košu in hrbtenica, ki je v sredi,
ki je vmes med prsnim košem pa medenico, je seveda pod vedno večjim pritiskom, in ker je zdaj ta napetost mišic kronična, je tudi pritisk v hrbtenici kronično povišan in potem s časoma pride do dovolj močne in dolgotrajne kronične spremembe funkcije hrbtenice, kar pomeni, je pod kronično velikim pritiskom, da more priti tudi do kronične spremembe same strukture in dobite hernijo. Dostikrat seveda protruzija ima pa podobno stvar, samo da tam je še disbalans med levo pa na ena stran je bolj stisnjena kot druga in potem hrbtenica v bistvu zamakne in porine vretenca v eno stran ali v drugo stran. Samo hernijo se rešuje šele potem, se AEQ je smiselno dodati, če jo že imate, sploh če boli, šele po operativnem posegu, se pravi, ko se medicinsko ali pa operacijsko odstrani ta izliv gela v živčen kanal in se to uspešno sanira in uredi tudi skozi fizioterapevtsko rehabilitacijo. Takrat se v bistvu je najbolj primerno dodati učenje AEQ metode, zaradi tega, da se oseba zavestno začne zavedati, kakšno napetost ima v tem delu telesa, se pravi med prsnim košem in med medenico. To se dela tako z učenjem AEQ metode kot z učenjem AEQ dihanja, ker seveda dihanje pri osebi, ki ima kronično povišan tonus trebušne votline, ne more biti učinkovito, zakaj sem že razlagal tudi v prejšnjih vprašanjih vezanih na pravilno dihanje. In bolj ko začne čutiti, bolj ko povečuje zavedanje, v kakšnem stanju so mišične skupine v tem delu telesa, bolj lahko povečuje tudi motoričen vpliv na spremembo mišičnega tonusa v teh delih telesa. In bolj ko lahko spreminja vpliv, bolj lahko zmanjšuje kronično povišan tonus in ima ta tonus dinamično povišan. Takrat, ko je pod obremenitvijo, ga dvigne, ko delo opravi in so stvari v redu, ga pa sprosti. In na ta način v bistvu začne povračati normalno funkcijo hrbtenice, kar pomeni, da potem tudi po operaciji je zmanjšana verjetnost, da se bo oseba vrnila v povrnitev nepravilne strukture, da se ponovi hernija v istem delu, v ledvenem delu, ali pa tudi dostikrat se potem prestavi gor na vrat, ali pa se preusmeri na kolke ter kolena. In na tak način v bistvu se oseba nauči zavestno spremeniti motoren vpliv na mišičen tonus, kar pomeni, da ga lahko zmanjša. S tem se mu poveča spinalen zasuk med medenico in prsnim košem, ki je spet pogoj za normalno funkcijo ledvenega dela hrbta. Seveda morate pa tukaj razlikovati med tem, ali raztegujete te mišice z raztegovanjem, ki greste v spinalno rotacijo, ali pa v bistvu dinamično spreminjate mišičen tonus mišic leve in desne strani, sprednje in zadnje strani trebušne votline in v bistvu ta spiralni zasuk dobivate skozi spreminjanje mišičnega tonusa, za katerega ne potrebujete raztezanja. Sestavni del pristopa pri urejanju ali pa zmanjšanju verjetnosti ali pa preprečevanju ponovitve hernije je pa tudi, da oseba bistveno dvigne občutek in zavedanje, kakšno je stanje v nogah, se pravi, da zmanjša senzorno-motorno amnezijo v stegnih, ker vedno se je pokazalo, da če oseba ne čuti dobro stegen, potem v bistvu tudi ne more dobro čutiti obremenitve, pod katero je in koliko dolg je pod obremenitvijo. In seveda, če tega ne čuti, potem pretirava, more pa, če hoče obremenitev prenesti, dvigniti mišičen tonus trebušne votline, kar seveda poveča pritisk na hrbtenico in je pripeljal zaradi tega tudi do hernije. Tako da mi pri AEQ-ju stegna dojemamo kot senzorje pritiska, senzorje obremenitve, kolena pa kot varovalke, ki so narejena tako, da če je obremenitev prevelika, da kolena popustijo in v bistvu tako krog
v hiši varovalka zaščiti pred pregorelostjo, tako da jo pri določenem obremenitvi vrže ven. Enako so narejena tudi stegna in kolena, da nas pri določeni preveliki obremenitvi ali pa obremenitvi, ki predolgo traja, vrže ven, pokleknemo, popustimo in takrat v bistvu kolena in stegna zaščitijo hrbtenico. Če pa oseba ne sme, ne zna ali ne more ali noče imeti tako funkcijo stegen pa kolen, seveda pa je tako, ko bi varovalko dal iz toko kroga ven, pa žice direkt zvezali in bi pol gor priklopili preveliko breme in bi pol prišli do tega, da bi vam skurili inštalacijo in to bi bilo podobno stanje kot pri herniji. Tako da za AEQ-jem se to uspešno da urejevati. Še enkrat poudarjam, ne da pozdravite hernijo, ki je že aktivna in boli, lahko če je manjša, če ste jo pravočasno zaznali, pa še ne povzroča kronično bolečino, se da že takrat tudi bistveno pomagati s tem, če je oseba pripravljena se učiti AEQ metodo in spremeniti odnos do časa, do sebe in do bremen. Drugače pa po tistem, ko se to operira in uredi rehabilitacija, je pa najbolj primeren čas, da se potem z dodajanjem AEQ metode v rehabilitacijo zmanjša verjetnost ponovitve oziroma prepreči ponovitev ali prestavitev hernije na prestavitev težave, ki je povzročila hernijo na kateri drug del telesa. Kako sprocesuiramo oziroma kako simptome, ki se procesuirajo tekom vaj, obvladovati in jih ozemljiti pri herniji. Glede na to, da je glavni razlog preobremenjenost, izguba občutka za preobremenjenost, ki je tako močna, da pripelje do take spremembe strukture, se tudi pri izvajanju vaj in učenju AEQ-ja, ki vodi v sproščanje teh napetosti, potem lahko pride ali pa skoraj vedno pride tudi do premikajočih se bolečinskih jeder, se pravi pride do različnih bolečin, ki nimajo posebne logike ali pa pravila, ampak se selijo po telesu. Lahko pride tudi do tega, da oseba začuti močnejše ali pa bolečine, ki jih prej ni bilo, zaradi tega, ker je nujen del procesa zmanjševanja mišične napetosti, kronične mišične napetosti, tudi povečevanja zavedanja, kaj se v telesu dogaja in se potem stanje, ki so bila prej prikrita z močno mišično napetostjo, ki je potem povzročila hernijo, začnejo tudi izražati, spreminjati, ter se jih začnemo zavedati, zato je pa pri vajah pomembno, da primerno sodelujete z učiteljem AEQ metode ali pa dihanja, ki vas to uči, da boste razumeli, zakaj pozorno izvajanje vaj pogosto najprej stvari navidezno poslabša, čeprav v bistvu ne poslabša ničesar, ampak samo bolj jasno pokaže, kaj ni bilo v redu že pred učenjem AEQ-ja, in potem seveda z več občutka in boljšim zavedanjem, v kakem stanju dejansko imate telo in na kakšen način reagirate v določenih situacijah, se skupaj začnete vedno bolj z manjšo motorno amnezijo obvladovati in recimo lahko tudi ozemljiti, ker zato, da se ozemljimo, se moramo najprej prizemljiti, za prizemljitev je pa nujno, da spremenite stanje stegen, kolen, nog na splošno, da oseba, ki je ozemljena in prizemljena, ve, da ima meje, ve, da ne zmore vsega, ve, da ni Superman in da pač je potrebno tudi poklekniti, tudi reči ne morem ali pa ne bom, ne zmorem, nimam časa. To je pretežko za mene, ker je tudi del procesa, ki vodi v odpravljanje vzrokov za hernijo in s tem tudi preprečuje ponovitev ali pa razvoj hernije v hujšo obliko. Katera delavnica je priporočljiva za hrbtenico? V bistvu katerakoli.
Vse AEQ vaje vključuje hrbtenico, vse AEQ vaje, tako dihalne kot navadne, vključujejo zmanjšanje senzorno-motorne amnezije v predelu trebušne votline, ker je to to je središče izvora človekove življenjske energije in na katerikoli delavnici, na kateremkoli programu se učite stvari, ki vam pomagajo dovolj dobro razumeti, zakaj do takih kroničnih stanj pride, kako jih odpraviti, kako jih zmanjšati in v vsakem primeru bo program ali pa delavnica imela učinkovit, primeren učinek na stanje hrbtenice. Seveda so določeni programi, ki so namenjeni posebno za to, ali pa še posebej programi vezani na partnerski odnos, pomagajo pri izboljšanju stanja v hrbtenici, ker za to, da zmanjšate stanje hernije v telesu, v hrbtenici je zelo pomembna funkcija pomiritve, se pravi, da se oseba pomiri in da dvigne učinkovitost svojih dejanj. To se pa najboljše in najbolj učinkovito da narediti z izboljšanjem partnerske zveze, sploh vplivom ženske na moškega, ki je lahko tak, da ga ona umirja, lahko je pa tak, da ga vznemirja. In zdaj, če ga vznemirja oziroma ga ne zna, noče ali ne more pomiriti, potem je seveda tlak v trebušni votlini kronično povišan, kar spet vodi v povečevanje verjetnosti za hernijo. Tako da urejevanje odnosov do sebe in tudi do partnerja in vzpostavitev primerne funkcionalne partnerske zveze, kjer si v bistvu moški in ženska pomagata, da lažje živita, da skupaj lažje živita kot vsak za sebe, je zelo zdravilno vpliva na hrbtenico sploh moške osebe, ki je že po naravi bolj impulzivna in potrebuje nekoga, da ga vsake toliko časa umiri in prizemlji ter ozemlji. Tako da toliko v odgovoru na to vprašanje. Upam, da vam bodo odgovori v pomoč razumevanja kroničnih pojavov, sploh tistih, ki si jih ne želite. In to, ko sem že zadnjič rekel, če vam je koristno, lajkajte, pa se subscribajte, če ne, pa ne. Hvala lepa in se vidimo naslednji teden. Pa srečno.